Lepo pozdravljeni, tole je drugi del 7. predavanja z NMR spektroskopije za biokemike in kemike. Videli smo, da lahko o določenem vzorcu, naj bo to makromolekula ali majhna molekula, pridobimo ogromno strukturnih podatkov, kemijskega premika, torzijskih kotov, izklopitvenih konstantov, intenzitet. In seveda to nam da neko informacijo, kako stvari izgledajo. Seveda pa bi radi prišli do neke modela, neke molekularnega modela, ki bi nam te informacije, ki jih je lahko za makromolekulo zelo veliko, pomagal predstaviti z modelom, s tridimenzionalnim modelom. Izkaže se, da kljub vsemu, da lahko zberemo veliko število informacij o medatomskih razdaljah ali pa torzijskih kotih, senčenju posameznih atomov in tako naprej, kar bo predmet nadaljevanja tega predavanja, da pa kljub vsemu potrebujemo nek teoretični okvir, in na katerega potem dogradimo ali pa dodamo strukturne omejitve na osnovi eksperimentalnih podatkov, ki jih dobimo z analizo NMR spektrov. In ta molekularni model ima lahko različne stopnje kompleksnosti. Poznate ab initio metode, brez nekih predpostavk rešujemo Schrödingerjevo enačbo. Izkaže se, da je to seveda zelo natančen način, je pa kompjutersko zelo zahteven. Danes seveda imamo večje, hitrejše in bolj zmogljive računalnike, ampak videli boste že kmalu, da ko imamo na stotine in stotine atomov, je enostavno informacijski prostor, ki ga je treba preiskati, prevelik. Obstaja cela serija semiempiričnih metod, ki za opis molekularnih orbital uporabljajo določene parametre in jih ne izračunajo ves čas, in pa imamo poenostavljeno, na videz poenostavljeno metodo, ki sloni na molekularni mehaniki. Tukaj v bistvu našo molekulo predstavimo s tako imenovanim modelom mase in zmeti. Se pravi, atom je predstavljen kot kroglica, ki ga s sosednjim atomom veže vzmet. Se pravi, lahko bi naredili model iz plastelina, pa bi vmes z zobotrebci povezali, se pravi, to bi bil togi model in bi se zlomil, v primeru plastelina bi seveda razpadel. Če pa damo vmes zmeti, pa se približamo realnosti in vprašali se bomo kmalu, kako je s tem. Opozoril bi tudi na to, da imamo celo vrsto kombiniranih metod, ki seveda izkoriščajo prednosti posamezne metode, če hočete tudi natančnost. Se pravi, namesto vprašanja, če imamo model mase in zmeti, ki se nekako podreja zakonom klasične mehanike, kjer vsak delec ima poljubno energijo, tako dobro pa pravzaprav to opisuje sistem. In pa drugi strani kvantno mehaniko, kjer nam Schrödingerjeva enačba določa stanja, ki so energijsko dovoljena, prav lastne vrednosti tega. In ko pogledamo ta sistem, se pravi neko energijo proti neki informaciji od recimo medatomskih razdaljah, se izkaže, da pri nizkih temperaturah, kar je absolutna ničla, ali pa nekih temperaturah okoli sobne temperature, se izkaže, da tako velikih razlik več ni. Po drugi strani seveda za nas pomembno, kje pa so atomi v prostoru. Zdaj, klasična mehanika obravnava sloni na harmonskem oscilatorju, se pravi, ki ima svojo potencialno energijo, raztezek, iz centra pa konstanta vzmeti, in to nam je v bistvu blizu. Imamo enojno vez, imamo dvojno vez, to podaja tudi frekvenco. To so vse enačbe, ki smo jih v okviru osnovnega kursa fizike spoznali. Pri kvantni mehaniki na tak način ne določamo položaja atomov, ampak govorimo o verjetnosti, ki je podana s takole, se pravi, valovna funkcija, konjugirana vrednost, pomnožena z valovno funkcijo. In tudi tukaj se pokaže, da ko smo v osnovnem energijskem stanju, imamo v kvantni mehaniki veliko verjetnost, da se delec nahaja v centru, medtem ko pri klasični na robovih. Ko pa gremo k višjim
energijskim stanjem, se pravi pa dobiva krivulja bolj in bolj podobno obliko. In tole je bil tak schematski prikaz za UH stretching, ki velja za eno najvišjih frekvenc. Zdaj pa, se pravi, če imamo to mrežico žolgic in pa, ki imajo svoj naboj in vse druge lastnosti in so med sabo povezane v smetmi, se pravi, Peter je jasno, da ne govorimo samo o medatomskih razdaljah ali pa nekih ravnotežnih razdaljah, ki veljajo za določene tipe atomov, ampak da bo seveda te zmeti na vednicah nastopale tudi za kote med vezmi in še za druge interakcije. Se pravi, če želimo zadano, kar rečemo, zadane položaje atomov v prostoru določiti energijo, v bistvu izračunamo potencialno energijo kot funkcijo teh atomskih koordinat. Prav R je vektor, ki vsebuje recimo x, y, z koordinate vseh atomov v dani molekuli. Zdaj, če hočemo to izračunati, moramo poznati obliko funkcije, se pravi, kaj bo pomenilo, če se mali M oddalji od velikega M, kako se bo energija spremenila, in pa seveda, kakšne bojo te konstante za neko vez CO, recimo karbonilno skupino, ali pa za nek CH ali pa NH proton, bo seveda ta K različen. Temu rečemo polje sil, s tujko boste v literaturi videli force field. Zdaj, ker bo členov veliko, imamo različne atome, se pravi različne naboje in tako naprej, bo seveda teh členov veliko. Zdaj, kako dobiti parametre? Če delamo molekularno modeliranje nekih s klasičnimi aminokislinami in tako naprej, bo to že znano, bo že v programu, drugače pa si pomagamo s kvantno mehaniko ali pa na osnovi obstoječega znanja, kar se v angleški literaturi reče educated guessing. Mogoče vam bo tale slikca približala, o čem govorim. Se pravi, potencialna energija kot funkcija koordinat je vsota teh raznih prispevkov. Najlažje si najprej zamislimo, da imamo dva atoma, ki sta povezana z vzmetjo, ki nekako ponazarja kovalentna vez. Se pravi, ta ima svojo ravnotežno vrednost in, kot smo že prej rekli, atomu dovolimo, da se približa ali poddalji. Ampak v tem primeru potencialna energija naraste. Vidite, da ima funkcija tako kvadratno obliko. Se pravi, daljitev od ravnotežne lege, imamo ravnotež, tale sorazmernostno konstanto K, in to seveda za vse vezi v molekuli ima prispevek k potencialni energiji celotnega sistema. Če imamo tri delce, nastopata dve vezni interakciji, pa seveda tudi kot med njima. Ko dobimo 4, isto, imamo 3 vezi, 2 kota, dve take vrste interakcije in pa seveda preferirano orientacijo vzdolž centralne vezi, kar smo se že pogovarjali na prejšnjih predavanjih. Ta sistem seveda ima 3 minimume, je periodičen, boš plus, trans, boš minus in seveda kakšne naj bojo spet te preference. In potem imamo še člene, ki so nevezni, eno je Columbov tip interakcije, se pravi, da vsakemu atomu pripišemo naboj in to seveda prispeva ali k privlaku ali k odboju, in imamo takele vrste funkcijo, in pa van der Waalsove interakcije, ki sledijo Lennard-Johnsonovemu potencialu. Imamo neko ravnotežno razdaljo, če jih tlačimo bolj skupaj, zelo hitro energija naraste, če jih oddaljujemo, pa ta interakcija šibi. In seveda potencialna energija sistema za dano molekulo, za dano njeno konformacijo, strukturo, če hočete, bo seveda kakršna bo. In zdaj seveda naša naloga je ugotoviti, kaj pa je energijsko najbolj verjetna struktura, da ne rečem konformacija. Se pravi, pogledamo totalno energijo in zelo nazorne so take slike, se pravi torzijski kot, pa vzdolž ene, pa druge vezi, pa pogledamo, kako se energija spremeni. Popolnoma jasno je intuitivno, da bomo verjetno
stanja z nižjo energijo bo imela večjo zastopanost, kar je v bistvu že po Boltzmannovem zakonu. Zdaj seveda zelo nazorne so tudi slike, si lahko prilagodimo take ponazoritve, recimo zvijanje nekega dela proteina, zelo nazorno lahko pokažemo, katera konformacija ali pa struktura je energijsko bolj ugodna. Seveda zdaj postane vprašanje, kako pa najti stanje z najnižjo energijo, tako imenovani globalni minimum. In en način je seveda optimiziranje strukture, energijska minimizacija, se pravi, minimiziramo energijo odvisnosti od položaja atomov in problem te metode je, da je hitra, da je vse v redu, ampak njen problem je pa, da vedno najde najbližji minimum. In seveda ni nujno, da bo ta minimum tisti, ki bo, se pravi, tudi globalni minimum, tisti, ki pravzaprav ustreza, naj rečemo, predominantni konformaciji sistema. To je bila edina metoda nekje v 80-ih letih in takrat so videli, da seveda, če začnemo tukaj in zdrsnemo na to stran, potem na drugo stran ne bo šlo. Ker metoda zna iti, kot rečemo, samo navzdol, samo minimizira energijo. In pokazalo se je, da moramo sistemu dovoliti, da evolvira in tukaj nam pride na pomoč molekularna dinamika, ta pa upošteva Newtonov zakon, se pravi, F je m-kat A, A je seveda drugi odvod razdalje ali pa koordinate, če hočete po času, in seveda če te pospeške izračunamo za vse atome, imamo gradient potencialne funkcije odvisnosti od koordinat z nekimi začetnimi hitrostmi, izračunamo, kakšna bo hitrost malo kasneje, z nekim časovnim korakom, ki seveda podaljšujemo vzdolž simulacije, temu rečemo simulacije. Tukaj je zelo nazorno pokazano, recimo RMSD je root mean square deviation, se pravi odmik od začetnega položaja atomov. Tukaj je pokazano, recimo, da 5 nanosekund danes gre v simulacijo mikrosekunde, ker so enostavno kompjuterske moči tako napredovale, da dejansko se približujemo realističnim slikam. Te zadeve so zelo v redu, vidimo, da lahko sistem skače, to je sicer celokupna lastnost celotne strukture, kako se spreminjajo časa. Zelo nazorne so tudi slike, recimo tukaj gre za nek GC-CG bazni par v neki molekuli, lahko gledamo, kako se zvija bazni par, local axis bending, kar je seveda en parameter, ali pa vzdolž take simulacije gledamo, kako se spremenjajo torzijski koti vzdolž glavne verige, ki so imenovani delta, epsilon, zeta. So še druge, ampak vidite, da vzdolž teh 3 nanosekund simulacije se torzijski kot delta spreminja od nekje 70-80 stopinj pa do recimo 170. In to seveda da zelo zanimive podatke o obnašanju sistema. Na drug način je, da ne damo sistemu možnost, da evolvira, ampak spremenimo koordinate in potem izračunamo jo v tem novem stanju potencialna energija višja ali manjša. In vse, kar je, da se pa ugotavljamo, iščemo strukturo, ki bo seveda energijsko bolj ugodna. Vidimo tudi, da seveda, ko imamo tak sistem, seveda si želimo odkriti tudi stanja, ki so mogoče blizu energiji in pomeni, da bo seveda tudi relevantna za ta sistem. No, v praksi, tudi v našem laboratoriju ogromno uporabljamo tako imenovano simulacijo počasnega ohlajanja. Tukaj gre pa za to, da sistem večkrat zelo segrejemo. Tukaj govorimo o temperaturah recimo 1000 kelvinov, kar seveda z neko realnostjo nima smisla. Videli ste prej v zvezah, ki sem jih navajal ob uvajanju molekularne dinamike. Seveda v takih temperaturah bi biološke makromolekule ostale samo še oglje, pa malo vodnih hlapov bi izparili, ker je zato, da v tem sistemu uvedemo toliko energije, da premagamo vse bariere, ki so mogoče
nastale, da gremo iz enega stanja v drugo. Potem pa sistem počasi ohlajamo. In ko to večkrat ponovimo, se pravi, mu damo možnost, da najde različne minimume. To je približno tako, kot če bi splezali na vrh hriba, potem pa to ponavljali, enkrat bi šli na eno stran, drugič na drugo, in seveda, ko to večkrat ponavljamo in sledimo, kakšno stanje iščemo, seveda pridemo do velikega števila rešitev in seveda, če se eno ponavlja, potem vemo, da smo verjetno našli minimum, ki nas zanima. Tukaj nekaj opozoril, se pravi, z molekularnim modeliranjem dobimo lepe slike, seveda tudi zelo uporabno orodje, treba pa je paziti, da nas mogoče kakšna lepa slika ne zavede ali pa nam celo zgleda prelepo, da bi bilo res, se pravi, vedno se obračamo na eksperimentalno opažanje. Z NMR stališča, pa malo iz zgodovinskih razlogov, moramo imeti tako imenovano distančno geometrijo. Ta je imela svojo težo in vlogo nekaj let nazaj, za zadnje leta se to ne uporablja, gre pa za to, da koordinate atomov pretvorimo v interatomske razdalje, kar je seveda, se pravi, razdalje med atomi v molekuli, kar je seveda zelo smiselno, ker iz eno eksperimentov dobimo medatomske razdalje in potem zgornjo in spodnjo mejo in je iz take vrste zvez bilo zelo smiselno določati, kaj so pa dovoljene vrednosti za posamezne razdalje. In to je ena taka hitra metoda. Na koncu seveda je bilo treba strukture na vednicah urediti, ker so bile. No, tale slikca tudi lepo ponazarja energijska minimizacija, seveda išče najbližji minimum, ampak če začnemo tukaj, gremo z energijo samo dol, tega minimuma ne bo našli. Molekularna dinamika ali pa simulacija počasnega ohlajanja pa seveda dovoljujemo, da energijo dvignemo nad barierami in potem poiščemo minimum tukaj blizu. Se pravi, ta hiter prelet metod nam je dal en občutek, kako pravzaprav lahko postavimo nek model, ki nam bo pomagal razložiti funkcijo, razložiti kemijsko reakcijo, če hočete. Videli smo tudi pri obravnavi NOESY spektrov, pa v začetnem delu tega predavanja, da imamo NOI-je tako imenovane srednjega dosega, ki definirajo sekundarno strukturo, in pa da imamo tudi NOI-je dolgega dosega. To so ti, ki povezujejo protone ali pa ostanke vzdolž neke polipeptidne verige, ki so daleč narazen v zaporedju. In zdaj seveda, kako se te stvari lotiti. Ena stvar je, kar je nekako zelo sugestivno, da k totalni energiji sistema, ki smo zdaj obravnavali, vezne interakcije, koti, torzijski koti, elektrostatika, po Coulombovem zakonu van der Waalsove interakcije, dodamo še člene, ki uvedejo energijo, če sistem gre izven neke razdalje, ki smo jih eksperimentalno določili. Tako določimo izračunano vrednost razdalje med dvema atomoma, recimo med enim ostankom v tem delu, jašnice z drugim v tem, dovolimo neko napako, ker eksperiment ima napako, recimo 0,2–0,3 angstroma levo-desno. Če pa se sistem oddalji več, pa potem energija naraste in seveda z metodami, ki smo jih zdajle obravnavali, naj bo molekularna dinamika, naj bo simulacija počasnega ohlajanja, bomo seveda iskali rešitve, ki bojo ustrezale tudi tem eksperimentalnim opažanjem. Zdaj, če malo pogledamo, kako to deluje, današnji so metode simulacij izredno napredovale, ampak za intuitivno rabo, mogoče s kolegi, ki se s tem še niso srečali, se pravi, imamo sekundarno strukturo tele vijačnice, se pravi od leucina 6 pa do alanina 13. Vidimo, da so tle določene NOI, se pravi določene razdalje dolgega dosega, recimo leucin 6 naj bi blizu tirozinu 17, tirozin 7 naj bi bil blizu tudi tirozinu 17 in tako naprej.
In seveda, če sta te dva preveč raztegnjena, tako kot je sugerira ta sekundarna struktura, to ne bo. In seveda ne moramo zlomiti določenih vezi ali pa kotov prenapeti, moramo spremenjati konformacijo verige, se pravi fi in psi. In to seveda privede te dve vijačnice, če rečemo prvo in drugo, v tej slikci prvo in drugo, nek stereokemični ali pa sterični odnos, ki zadovolji eksperimentalna opažanja in seveda je tudi energijsko dovolj ugoden. Se pravi, polje sil, force field, ki stoji za tem, skrbi, da so medatomske razdalje, da so torzijski koti, da so nevezne interakcije pravilno urejene. No, samo toliko, to je primer nekega DNA vezavnega proteina, lak repesorja iz E-komi, kar seveda za sam kurs ni ključno. Ampak na ta način prav ponavljamo in želimo zadostiti vsem omejitvam. Tukaj je nakazano, da jih pri tem proteinih je bilo 28. Zdaj, nekako na koncu dobimo družino struktur, ki zadosti vsem eksperimentalnim omejitvam. Se pravi, tem eksperimentalnim omejitvam v literaturi včasih rečemo restraints, constraints. Mislim, da slikco ste videli, zakaj gre. Kvaliteto struktur ocenimo z tako imenovanim RMSD, se pravi, kolikšno pa je odstopanje položaja posameznega atoma. In če takole postavimo recimo superpozicijo te končne družine struktur, ki je nekje 10 do 20 struktur, izračunamo najboljše ujemanje položajev posameznega atoma, vidimo, da so določeni položaji strukture zelo dobro definirani, bo RMSD majhen, določeni deli pa so dinamični. In seveda zdaj vprašanje je, ali je za ta del N-terminal tega proteina, recimo, ali smo imeli enostavno premalo strukturnih omejitev, in o tem se bomo v nadaljevanju pogovarjali, ali pa je dejansko lastnost tega proteina, da je N-terminal nestrukturiran in seveda potem ne moremo, tudi ne bomo dobili več eksperimentalnih podatkov, ki bi tudi ta del strukture bolje definirali. Da te dve stvari sta vedno možni, obstaja celo vrsto metod, ker seveda tudi opredelitev dinamike z resolucijo posameznega atoma vzdolž backbona, vzdolž glavne verige makromolekul, naj bo to protein, DNA ali kaj drugega, je seveda tudi ena izrednih prednosti. No, predno nadaljujemo, se pravi, predstavimo lahko tudi povprečno strukturo, predstavimo lahko s takim modelom žice, rečemo Whiteframe model, superpozicijo vseh struktur in vidimo tudi tukaj, kateri deli so bolje, kateri mogoče malo slabše definirani. Potem je tudi en model klobase, ki je na podobnem principu, če je glavna veriga zelo ozka, pomeni, da so ti položaji definirani, kot da bi hoteli pokazati območje, ki ga zaseda določen del zaporedja, se pravi glavne verige. Tukaj vidite, da je recimo določena loop zanka, seveda slabše definirana, bolj dinamična, če hočete, in seveda bo ta del klobase širši. Se pravi, zdaj pa videli smo, da obstaja tale dilema, kako dobiti več strukturnih podatkov, ker verjamemo, da bo seveda potem struktura bolje definirana. In ena stvar, ki se nam ponuja, je sklopitvena konstanta, kar smo do sedaj v kursu že nekajkrat omenjali. Ideja je seveda enaka, da v nekim strukturi, v neki konformaciji atoma vemo, kakšna bo izračunana sklopitvena konstanta, vemo, kakšna bo izmerjena, ko jo odštejemo, skvadratiramo, seveda bo ta vrednost večja ali manjša in je to povezano z neko energijo. Seveda lahko pa izračunamo tudi torzijske kote, kar smo v bistvu naredili z uporabo Karpusove enačbe. No, če rečemo zdaj tako, tretji tip omejitev se nam pa seveda v NMR ponuja samo od sebe, to je uporaba kemijskega premika, ki je seveda prva stvar, ki jo nekako opazimo, ko izmerimo samo NMR spekter. Povedali smo že, da imamo aminokisline, imajo nek kemijski premik,
ki ustreza nezvitmu stanju, nekem naključnemu klopčiču, se pravi stanju, ki je posamezna aminokislina ali pa njeni protoni ali pa atomi, še bolj prav, lahko C13, lahko N15 šutijo okolico topila. In pa seveda posledica odstopanja od tega, razlike v senčenju, so pa rezultat strukture. In seveda, mi smo že v samem začetku kursa definirali, da imamo senčenje in da to določa magnetno polje, ki ga potem čuti posamezni atom in kar določa njegovo frekvenco ali pa kemijski premik. Prav senčenje lahko razdelimo na diamagnetni, paramagneten prispevek in pa prispevek sosednjih skupin, se pravi lokalni. Zdaj samo malo ilustrativno, se pravi proton ima s-orbitale in prevaguje diamagnetni člen, C13 ima paramagnetni. Obstajajo zveze, s katerimi lahko izračunamo senčenje. Pri teh zvezah nekaj je konstant, elektron, se pravi tisto, kar je ključno, je funkcija elektronske gostote, ki je seveda določena spet s položaji atomov in jo s kvantno-mehanskimi metodami danes zelo dobro izračunamo, ampak seveda, čim spremenimo koordinate atomov, bi seveda se ta funkcija spremenila. Se pravi, imamo računalniško orodje, da to lahko izračunamo. Kemiki smo zelo navajeni, da govorimo o senčenju v povezavi z induktivnimi in mezomernimi efekti. To mislim, da je zelo uporaben koncept. Treba pa je seveda, ko govorimo o makromolekulah, ki se zvijajo, se pravi, se kemijsko ta prispevek zaradi lokalnih skupin ne spremeni, ker bi recimo uvedli novo funkcionalno skupino, ta seveda ne more biti isti. Je pa zelo intuitivno, da seveda elektronski oblak ali pa elektronsko gostoto, ki določa senčenje, namesto tega protona preoblikujemo, jo zmanjšamo, atom razsenčimo, pomaknemo k višjemu kemijskemu premiku. Za ilustracijo tega, recimo, če bi spremljali senčenje protona v kislinah, vemo, da tisti atom, ki je bolj elektron privlačen, bo seveda bolj delokaliziral elektrone na protonu in bo seveda to prispevalo k kemijskem premiku. Obstajajo tudi zveze, recimo metan, se pravi potem jodid, bromid in tako naprej. Prav bolj elektronegativni atomi v teh molekulah sledijo, če imamo skalo elektronegativnosti, korelira vsaj delno s kemijskim premikom. Se pravi, bolj elektronegativni atom je povezan z višjim kemijskim premikom, večjim razsenčenjem. Zanimivo je seveda tudi, ko gledamo alkane, če podaljšujemo verigo, tudi vidimo, da se kemijski premik povišuje. Se pravi, veliko stvari vpliva na to, kakšen bo kemijski premik. Zdaj, kurs poslušajo tudi kemiki, oni vedo, da kjer imamo dvojne vezi, da je pa mezomerni efekt tisti, se pravi, če imamo skupino, ki privlači elektrone, bo razsenčila oziroma zvišala kemijski premik določenih skupin. Če imamo elektron-donorsko skupino, pa se bo kemijski premik znižal, ker bodo ti protoni senčeni. Podobne stvari veljajo v aromatskih obročih. To je povezan iz vaših začetnih kursov organske kemije, ko smo se učili, ko ste se učili, kam usmerja aminoskupina, kam usmerja nitroskupina, to je povezan tudi s hitrostjo reakcij. In seveda navidezno fenilni obroč, ko so vsi protoni tako enaki, seveda niso, ker imamo te resonančne strukture, prebitek elektronske gostote in taki seveda imajo nižji kemijski premik. In pa, če imamo elektron privlačno skupino, kot je nitroskupina, ki bo potegnila elektronsko gostoto nase, pa seveda kemijski premik naraste. No, pol pa nekaj, kar sem že omenjal, anizotropne efekte, če razmišljamo o B0, o našem zunanjem magnetnem polju,
imamo orientacijo neke CC vezi. Seveda je pomembno, kako je ta CC vez orientirana glede na zunanje magnetno polje. Ker silnice, ki grejo, odvisno, kje bo zdaj atom, tukaj se bo polje prištelo, tukaj se bo odštelo in seveda bo to imelo vpliv na senčenje atomov, ki se bojo pojavili vzdolž takele vezi. Bo seveda važno, ali bo proton recimo na tem mestu ali bo na tem. In seveda te stvari lahko ocenimo, susceptibilnost, magnetno susceptibilnost lahko razdelimo na vzporedno ali pa pravokotno komponento in seveda tudi kvantitativno vrednotno. Obstaja Mekonovova enačba. Vidite, da ima tudi kotno odvisnost, susceptibilnost vzporedno in pa pravokotno in pa to znano kotno odvisnost 1-3 kvadrat heta. In seveda smo že se o tem pogovarjali na začetku kursa, kdaj je ta člen nič, ko je heta magični kot. Prav takrat interakcija zaradi anizotropnega efekta nič. Prav pa, kar je logično, je važen je kot določenega atoma glede na vez, ki določa anizotropni efekt. In seveda precej pomeni tudi razdalja, ki seveda pojenja s tretjo potenco. In zanimivo je seveda tudi to, da anizotropni efekti niso enaki za vse sisteme. Ti stožci, ki nastopijo, ko imamo senčenje ali pa razsenčenje, so pri dvojni, trojni in tako naprej vezi drugačni. Če imamo karbonilno skupino, je spet to nasenčenje ali pa razsenčenja, ali smo vzdolž vezi ali pa pravokotno na njo, se seveda spreminja in to je sigurno, anizotropna interakcija je sigurno ena od pomembnih stvari, ki jo moramo imeti v vidu, ko obravnavamo kemijski premik. Precej pomemben efekt, ki smo ga sicer že omenili, ko smo se pogovarjali o kemijskem premiku, so krožni tokovi, ki jih povzročijo aromatske skupine v sistemu. Tudi te so kvantitativno vrednotene, se pravi, če opredelimo prispevek k kemijskemu premiku zaradi krožnega tokova, imamo nek sorazmernostni člen, ki mu rečemo proporcionalnostna konstanta C, potem imamo intenziteto, kar nek intensity faktor za ring current, pada s tretjo potenco in pa spet imamo kosinusno odvisnost. Se pravi, glede na zunanje magnetno polje. In recimo I je seveda drugačen za nek benzenski obroč, kot nek piridinski ali pa kakšen drugačen. Vse te stvari seveda pridejo v zveze. Velja podobno kot pri anizotropiji vezi, pomembno je, ali smo v ravnini obroča ali pa smo nad ali pod obročem, ker so senčenje ali razsenčenje drugačno. In tudi tukaj imamo zaradi magični kot, ko interakcija nič. Zelo nazorno predstavitev, da gre za zelo realne efekte, najbolj tak klasičen primer je anolen. Se pravi, če bi gledali, imamo nenasičen sistem, enakomerno porazdeljene dvojne vezi in seveda zelo težko bi drugače kot s krožnimi tokovi razložili, da je protoni v sredini imajo kemijski premik minus 2,99, tisti zunaj pa plus 9,28. Kemijsko seveda izgledajo pa zelo podobni. Mogoče bo zanimivo, da k kemijskem premiku, se pravi senčenju posameznih atomov, prispevajo tudi van der Waalsovi efekti, se pravi, ali se določen atomu približuje ali pa je nekje blizu nabita skupina, ali pa seveda sam van der Waalsov kontakt, ker seveda določeni atomi, smo videli recimo pri polju sil, obstaja neka ravnotežna razdalja, ki je optimalna, drugače pa potem pride. Zanimivo je o kemijskem premiku razmišljati, kot da imamo neko osnovno vrednost in pa vse prispevke, ki smo jih zdaj omenjali. Tale primer je seveda klasičen primer ZMR organskih molekul, ko se je gledalo neko metilensko skupino, pa substituenta R1, R2 in se je izračunali
S tako enačbo se lahko izračuna kemijski premik, ali pa če imamo tak metin s 3 substituenti in seveda te enačbe ali pa povezave so imele svoj vrh, danes na ta način ne bi določali strukture ali pa potrjevali. Je pa seveda res, da imamo celo vrsto programov, ki so seveda tisočih in tisočih kemijskih premikov različnih sistemov, so sposobni zelo dobro na podobne načine, da so efekti aditivni, kar pomeni seveda, da jih lahko preštejemo ali pa odštejemo, zelo dobro napovedati senčenje oziroma kemijski premik posameznega atoma. Zdaj, če pogledamo, kaj bo kemijski premik pomenil za računanje strukture, videli smo, da je pomemben faktor anizotropija, da imamo da bomo senčenje definirali nekim parametrom, da bo padal s tretjo potenco razdalje in da pričakujemo tole, da bo odvisno od kota. Se pravi 1 - 3 kvadrat fi, če je ta kot fi. Krožni tokovi, smo nekaj minut nazaj povedali, tudi tukaj velja pomemben in relativni položaj in oddaljenost od centra. Potem pa, se pravi, interakcije z nabitimi ali drugačnimi skupini seveda imajo tudi neko svojo ravnotežno lego in seveda tudi ti prispevajo k senčenju ali razsenčenju in posledično kemijskem premiku. Se pravi, kako bi to vse vključili v naše modeliranje, v računanje najugodnejše strukture, se pravi, uvedemo energijski člen, ki bo z neko sorazmernostno konstanco povezoval eksperimentalno vrednost, naključni klopčič in pa vse korekcije, o katerih smo govorili. Seveda idealno želimo, da se eksperimentalna vrednost in vrednost, ki smo jo nekako računsko določili, ujemata. In seveda upanje je, da če smo imeli slabo definiran en del strukture, recimo, da je bil tako dinamičen, da nismo mogli izmeriti NOV-jev, bi recimo zaradi takih zvez ali pa podatkov iz kemijskih premikov lahko določili ali pa opredelili ta del strukture bolj natančno. No, kazali smo polno zvez, ki so zelo intuitivne, se pa veliko dogaja tudi na področju računanja struktur iz kemijskih premikov. Tukaj podajam samo eno od takih pristopov, neko referenco in boste recimo videli, kaj vse treba upoštevati, če želimo zračunati kemijski premik recimo posameznih atomov določene aminokisline vzdolž neke strukture. Kakšni so torzijski koti vzdolž glavne verige, kakšni so torzijski koti vzdolž stranske verige s črno, kakšni so sosedje, ali so atomi v vodikovih vezeh, kakšne skupine so naokrog. In izkaže se, da je to senčenje, vpliv senčenja na sosednji skupin gre do 5 in več aminokislin. Kakšne sekundarne elementi imamo, to smo videli v začetnem delu tega predavanja. Krožne tokove smo ravnokar obravnavali, nalaganje, prav krožni aromatski obroči se nalagajo in to seveda tudi vse prispeva k senčenju. Vidite, da tudi pri nekem polipeptidnem ali pa polinukleotidnem zaporedju veljajo podobni razmisleki. Seveda to sloni na neki analizi eksperimentalnih podatkov, pa dodali bi še to, ne velja samo za protone, velja tudi za senčenje dušikovih in ogljikovih atomov. Zdaj, če smo razmišljali, da bomo strukturo dobro definirali, čim več bomo uvedli eksperimentalnih omejitev. Omenili smo omejitev razdalj, ki dobimo iz Nolzi spektrov, omenili smo torzijske kote, ki dobimo z analizo sklopitvenih konstant, omenili smo kemijske premike, ki jih povezujemo s senčenjem, ki ga določa položaj skupin v bližini. Potem je pa ena stvar sigurno vodikove vezi. Vodikove vezi so sigurno tiste, ki bojo definirale našo geometrijo in optimalno strukturo, tisto, kar je. Seveda najbolj osnovno pričakujemo vodikovo vez amidnega protona s celo skupino in seveda, če smo to prepoznali, bomo seveda to tudi vključili v našo
izračun najugodnejše ali pa strukture, ki predstavlja naš sistem. Spomnil bi vas, poznamo že orodja, kako izračunati jakost vodikove vezi. Spomnite se tega prstnega odtisa, double quantum filter Cozy spektra, amiden proton je skalarno sklopljen s alfa protonom. Če smo samo v H2O, seveda so vse te sklopitve oziroma korelacijski signali amidnega in alfa protona dobro vidni, ko pa dodamo D2O in se posamezni NH protoni izmenja z deuterijem, pa seveda ta korelacijski signal izgine in s podaljševanjem časa izgine več in več. In na ta način vemo, določimo hitrost izmenjave in vemo, kateri amidni protoni so udeleženi v močnih, kateri v srednje močnih, kateri pa mogoče sploh niso v vodikovih vezeh. In to vključimo v neko omejitev. Zdaj, se pravi, kako pa določiti, kaj pa zdaj omejiti, če vemo, da je nek amidni proton vključen v vodikovi vezi, se pravi, vodikova vez ima svojo neko vrednost protona do akceptorja ali pa donorja do akceptorja, ki je 2,9 angstroma in seveda to je lahko omejitev. No, tradicionalno je veljalo, da bi za vodikovo vez pričakovali, da sta donor, proton in akceptor vodikove vezi kolinarna. Zdaj, opažanje v literaturi zadnjih let kaže, da ta stvar ni več tako pomembna, da imamo tudi vodikove vezi, ko je kot celo 90 stopinj, tako da ta člen energijsko, se pravi kazen, energy penalty, kot rečemo, bi zlahka izpustili. Zdaj, zanimivo je, kako pa se lotiti študija manjših peptidov ali pa proteinov, ki nimajo tako dobro definirane sekundarne strukture, pa kljub temu mogoče tvorijo bolj tranzientne, kratkega življenjskega dobe, se pravi vodikovih vezi. In ideja je, da če vzorec pogrejemo, bojo tisti protoni, ki so bolj izpostavljeni, se bojo hitreje razširili, bojo pokazali ali senčenje, se pravi spremembo kemijskega premika, ker seveda, če nek proton v vodikovi vezi, drugačno senčenje, kot če je izpostavljen nek protopilo. Gledamo spremembe kemijskih premikov, odvisnosti od temperature in to nam seveda da podatek o tem, kateri atom je v vodikovi vezi. No, tale primerček sem že izpostavil v prejšnjem predavanju, se pravi, vemo zdaj, da je določen proton udeležen v vodikovi vezi, ne vemo pa zares, kaj je akceptor, s katerim od teh karbonovih skupin. Zdaj, ena rešitev je, da pa izračunamo vse tri in vidimo, katera je najbolj primerna, katera nam daje najmanj težav, ko gledamo posamezne odstopanja od nekih energijsko najbolj ugodnih stvari ali pa pričakujemo določene torzije v lokalnem delu te strukture. Drugo pa je seveda, da bi si želeli z namen eksperimentov identificirati sklopljenega partnerja. In tudi take metode obstajajo. Se pravi, lahko merimo sklopitve preko vodikovih vezi. To sklopitev označimo tako, da tle je to število vezi, ki povezujejo sklopljena partnerja, recimo 2 dušika v GC baznem paru preko protona. Se pravi, v GC baznem paru opazimo tako sklopitev in seveda vemo, asignacijo poznamo, potem vemo, da je do te interakcije prišlo, ker sta N3 tega citozina in N1 tega guanina povezana s vodikovo vezjo. To je odlična strukturna omejitev za računanje struktur. Omenil bi samo še v tem delu predavanja, da imamo dodatne strukturne omejitve, ki so tako imenovane orientacijske omejitve, ki pripeljejo do, kar v angleščini rečemo, orientational penalty functions. Ideja je na tem, da našo makromolekulo damo v raztopino, v kateri imamo recimo medij, en primer so fosfolipidne bicele, to so recimo lipidne dvojne plasti, ki se v
zunanjem magnetnem polju orientirajo na način, da so te diskaste strukture njihove normale pravokotne na zunanje magnetno polje. Kaj to povzroči? Povzroči, da naša makromolekula ne more več prosto se gibati ali pa prekopicati, tam bo angleško po raztopinci in obstajajo neki elementi preferirane orientacije. In to povzroči rezidualno dipolarno sklopitev. Se pravi, NH interakcija ni popolnoma izpovprečena, kot bi bila dipolna interakcija. Ni popolnoma izpovprečena, kot bi bila, če ne bi bilo teh diskov, in to pripelje vrednosti, ki jih izmerijo, in seveda jih tudi kvantitativno povežemo z orientacijo določene vezi, ni nujno, da gre za kemijsko vez, merimo pa tako 15N NH, 13C NH, in seveda to ponuja dodatne strukturne omejitve. V takem primeru postane pomembna tudi interakcija anizotropije kemijskega premika, tako imenovani chemical shift anisotropy, ki seveda senčenje posameznega atoma v tej naši razpravi recimo bil važen karbonilni ogljik, ni izotropno, ki se ga da opisati s tenzorjem drugega reda, in vse te stvari seveda nam lahko pomagajo služijo kot dodatne strukturne omejitve pri računanju strukture in nam seveda tudi rešijo te dileme, ali je struktura dinamična, ali je, se pravi, dejansko smo rabili več podatkov, da smo določeno strukturo bolj natančno opisali. Tukaj je primer nekega proteina, ki je vezan na neko dvojno vijačnico. Povedal bi še to, recimo RDC delajo na daljšo razdaljo kot NOI in so zato odličen komplement k tem določitvam. Končajmo s tem, zakaj več in več omejitev. Recimo, če bi uporabili RDC, rezidualne dipolarne sklopitve, recimo takele stvari, dvojna vijačica, neko strukturo, makromolekule seveda lahko veliko bolje in bolj natančno definira. In s tem bi ta del predavanja zaključil.